skodelica kave. Velikokrat v svojem življenju sem storil krivico človeku, ki sem ga ljubil. Taka krivica je kakor greh zoper svetega duha. Ne na tem, ne na onem svetu ni odpuščena. Neizbrisljiva je, nepozabljena. Včasih počiva dolga leta, kakor da je bila ugasnila v srcu. Izgubila se, utopila v nemirnem življenju. Nenadoma, sredi vesele ure ali po noči, ko se prestrašen, ozdraviš iz hudih sanj. Pade v dušo težak spomin, zaboli in zapeče s toliko silo, kakor da je bil greh šele v tistem trenutku storjen. Vsak drug spomin je lahko zabrisati s kesanjem in z blago mislijo. Tega ni mogoče zabrisati. Črn madež je na srcu in ostane na vekomaj. Rad bi človek lagal sam sebi v dušo. Saj ni bilo tako. Le tvoja nemirna misel je iz presojne sence napravila noč. Malenkost je bila, vsakdanjost, kakor se iz sto in tisoč vrši od jutra do večera. Tolažba je zlagana in človek občuti sam in z grenkobo, da je zlagana. Greh je greh, če je storjen enkrat ali tisočkrat, če je vsak dan ali nepoznan. Srce ni kazenski zakonik, da bi razločevalo med pregreškom in hudodelstvom, med obojem in umorom. Srce ve, da zavratneš ubija s pogledom, z mečem junak. In rajše bi dalo odvezo meču, nego pogledu. Tudi ni srce katekizem, da bi razločevalo med malimi in naglavnimi grehi, da bi razločevalo med njimi po besedi in zunanjih znamenjih. Srce je pravičen in nezmotljiv sodnik. Sodi in obsodi grešnika po skriti, komaj zavedni kretni, po hitnem pogledu, ki ga nihče ni opazil, po neizgovorjeni, komaj na čelu zapisani misli, celo po koraku, po trkanju na duri, po srebanju čaja. Le malo grehov je napisanih v katekizmu in še tisti niso poglavitni. Če bi bilo srce izpovednik, dolga in strašna bi bila izpoved. Odpustljiv je greh, ki ga je mogoče povedati z besedo, izbrisati ga s pokoro. Težak in pretežak, do zadnje ure krvaveče greh, ki je ostal samo v srcu, kakor spomin brez besede in brez oblike. Le sam sebi ga človek izpoveduje, kadar strmi v noč in mu je odeja na prsih težja od kamena. Ne kradel nisem, ne ubijal, ne prešuštvoval, čista je moja duša. Lažnivec! Ali nisi lupil jabolka, ko si šel mimo lačnega, ter si ga pogledal brez sramu? Huše je bilo, nego da si kradel, ubijal in prešuštvoval. Pravični sodnik srce bo rajše odpustilo ubijalcu, ki je gredoč pod vislice pobožal jokajočega otroka, nego tebi čistem. Zakaj srce ne pozna malenkosti in tudi ne paragrafov? Pred 25 leti sem prišel domov in sem ostal doma 3 tedne. Ves tisti čas sem bil potrt in zlovoljen. Stanovanje smo imeli pusto. V nas vseh je bilo, zdi se mi, nekaj težkega, odurnega, kakor vlažna senca. Prve noči sem spal v izbi. Včasih sem se po noči vzbudil, pa sem videl v temi, da je bila mati vstala iz postelje in da je sedela za mizo. Čisto mirno, kakor da bi spala. Dlani je tiščala k čelu. Njen beli obraz se je svetil, tudi če je bilo oko zagrnjeno in ni bilo zunaj ne lune, ne zvezd. Poslušal sem natanko in sem razločil, da to ni sopenje spečega, temveč mukoma zatajevano ihtenje. Odel sem se prek glave. Ali skozi odejo in tudi še v sanjah sem slišal njeno ihtenje. Preselil sem se pod streho v seno. V ta svoj dom sem plezal po strmih polomenih stopnicah, lestvi podobnih. Poslal sem si v senu, pred vrata na klanec pa sem si postavil mizo.
Razgled moj je bil siv, razglodan zid. V zli volji, v potrtosti in črnih skrbeh sem pisal takrat svoje prve zaljubljene zgodbe. Siloma sem vodil svoje misli na bele ceste, na cvetoče travnike in dišeča polja, da bi ne videl sebe in svojega življenja. Nekoč sem si zaželel črne kave. Ne vem, kako mi je prišlo na misel. Zaželel sem si je. Morda le za tega del, ker sem vedel, da niti kruha ni doma, kaj šele kave. Človek je v sami razmišljenosti hudoben in neusmiljen. Mati me je pogledala z velikim, plahim pogledom in ni odgovorila. Pust in zlovoljen, brez besede in pozdrava, sem se vrnil pod streho, da bi pisal, kako sta se ljubila Mila in Breda, kako sta bila oba dva plemenita, srečna in vesela. Roko v roki, oba dva mlada, od jutranjega sonca obžarjena, v rosi umita. Začul sem tihe korake na stopnicah. Prišla je mati. Stopala je počasi in varno, v roki je nesla skodelico kave. Zdaj se spominjam, da nikoli ni bila tako lepa, kakor v tistem trenutku. Skozi vrata je sijal poševen pramen opoldanskega sonca, naravnost materi v oči. Večje so bile in čistejše, vsa nebeška luč je odsevala iz njih, vsa nebeška blagost in ljubezen. Usnice so se smehljale, kakor otroku, ki prinaša vesel dar. Jaz pa sem se ozrl in sem rekel z lodnim glasom, pustite me na miru, ne maram zdaj. Ni še bila na vrhu stopnic. Videl sem jo samo do pasu. Ko je slišala moje besede, se ni ganila. Le roka, ki je držala skodelico, se je tresla. Gledala me je prestrašena. Luč v očeh je umirala. Od sramu mi je stopila krivlica. Stopil sem ji naproti s hitrim korakom. Dajte, mati. Prepozno je bilo. Luči ni bilo več v njene oči. Smehljaja ne več na njene ustnice. Popil sem kavo, pa sem se to lažil. Zvečer ji porečem tisto besedo, tisto ljubeznivo, za katero sem ogoljufal njeno ljubezen. Nisem ji rekel ne zvečer, ne drugi dan in tudi ne ob slovesu. 3 ali 4 leta kasneje mi je v tujini tuja ženska prinesla kavo v izbo. Takrat me je izpreletela. Zaskelelo me je v srcu tako močno, da bi bil vzkriknil od bolečine. Zakaj srce je pravičen sodnik in ne pozna malenkosti.